Iz resolucije pa bi mogoče izpostavila varnost. Varnost je tista dobrina, ki je izjemno krhka. Moramo paziti na njo, jo čuvati, jo ščititi. Kot veste, celotna Evropa in tudi Slovenija se sooča z izjemno varnostno situacijo in narediti je potrebno vse, da se to varnost kot dobrino, kot vrednoto ohrani. In v Slovenski demokratski stranki bomo ves čas delali na tem, zato bomo tudi okrepili obrambni sistem.